Ja, če ste zadovoljni pol toliko kot jaz, potem lahko skupaj zaključimo, da je brigada po novi strukturi definitivno zmogljivejša, učinkovitejša in da še vedno nismo pozabili, kako se bojujemo. In kako ste se bojevali, dajte malo opisati, kaj je bil glavni poudarek, glavni hit, vrhunec? Se pravi, tisti osnovni taktični scenarij te vaje, ki je bil, da smo del NATO-vih sil, ki pač so vstopne v določeno državo. En del, bi rekel, upornikov se pač ni temu prilagodil, zato je bila naloga brigade, da tega nasprotnika fiksira z ognjem na tem širšem rajonu Počka in da o podpori bližnje podpore, ognjene podpore iz zraka nasprotnika tudi uničimo. V scenariju ste videli, je nasprotnik uporabil tudi bojne strupe, torej ni bilo več, bi rekel, prostora za pogajanja in to se potem na sami vaji tudi zgodilo. In ste sovražnika uspešno premagali? Ja, tarče ne stojijo več, kar bi v prenesenem pomenu pomenilo, da je sovražnik uničil. To, kar ste videli, sodi tudi v tako imenovano združeno bojevanje, joint warfare, tako da to, kar je bilo danes videti, je bilo na eni strani združeno bojevanje rodov, kar je prva brigada kot pehotna pokazala in ker je ta brigada sodelovala tudi z zračnimi silami, tudi z, bi rekel, zračnimi silami partnerskih držav v zvezi NATO, pomeni, da smo to vajo izpeljali v združenem okolju, joint okolju. In ste pripravljeni mednarodno? To je pa drug del vaje, ki je potekal na Krasu, na kateri sodeluje 10 Gre za celoto, ne govorimo ves čas novinarji, govorimo o celoti, vse tri vaje, posamezne so dejansko celoti. Ne, definitivno. Se pravi, enota kot taka na tej vaji, v vseh treh segmentih te vaje več kot uspešno dokazuje, da je pripravljena za izvajanje nalog.